ki smo se danes tukaj zbrali. Najprej in na glas je potrebno ponoviti znano resnico, da delovske pravice, delovske plače, pokojnine, otroški dodatki, varstveni dodatki, štipendije niso povzročile krizo. Povzročil ga je pohlepen kapital. Spremeniti v temeljih. To ni naša Evropa in to ne sme biti tudi naša Slovenija. V temeljih mora biti to spremenjeno. In Slovenija ne smemo postati kolonija finančnega kapitala. Moramo se opreti tej alternativi, ki nam jo ponuja iz Brisla. To ni in to ne sme biti naša pot. V Evropi umira demokracija. V Evropi se ignorirajo demokratična izvoljena telesa. V Evropi se prizna demokracijo samo enkrat na 4 leta. Tisto nedeljo, ko nam ponujajo volitve. Že v ponedeljek so ti ljudje lakaji, marionete evropskih inštitucij. Temu se potrebno pre. Zadnje dni tukaj v Sloveniji strani nekaterih delodajalcev zahtevajo ponovno ukinitev 30-minutnega plačanega odmora. Ukinitev dodatka na delovno dobo. Zahtevajo plačanje bolniških nadomestil. Zahtevajo odpravo konvencij mednarodne organizacije dela. Stoletju. Delavke, delavci niso blago. Imajo družine, imajo pravice do človeka vrednega življenja. In za tega te predloge zavračamo. Upre neoliberalnim konceptom, virusu, ki razsaja po tej Evropi. Od vlade pričakujemo novo ekonomsko politiko. Politiko, ki bo pomagala gospodarstvu, ki bo pomagala podjetjem. Pomagala podjetjem, ki so v težavah. Pomagala reševati delovna mesta, pomagati nastajati nova delovna mesta, brez novih delovnih mest, brez dela tudi v tovarnah, ne bo napredka kulturnega in gospodarskega pri nas. Potrebno je odpraviti davčne oaze. Ogromen kapitala prihaja v te davčne oaze špekulantov, ki se izogibajo plačevanje davkov in prispevkov. Naloga države, vlade je, da to pravi. Konkurenčnost našega gospodarstva gradi na nizkih delovskih plačah, na nizkih socialnih pravicah, na ustrahovanju delavcev. Konkurenčnost dajmo vgraditi z reč pameti, inovacij, novimi tehnologijami, z spoštovanjem delavcem delo, z dobrimi plačami, z socialno državo. Tudi to je pot gospodarskega napredka, ne pa v uničevanju socialne države. Življenje delok in delavcev upokojencev, kar se sedaj želi in namerava. Reformirati, spremeniti bi morali tiste, ki so krizo povzročili,
to je finančne inštitucije, kapital, kapital, trg kapitala, ne pa pritiska vedno na socijalno državo s temi nesrečnimi reformami. Ljudi, ki živimo tukaj, ne pa po pričakovanjih inštitucij iz Brisla. To ni pravo pot. Da se ukrepi javno zdravstvo, javno šolstvo, da se ukrepi delo kulturnih inštitucij, znanstvenih inštitucij. Brez tega ne bo napredka v tej državi. Dobena socijalna pravica ni večna, ni bila in ne bo podarjena. Zato bodime skupaj, upirajmo se vsem tistem, ki uničujejo socijalno državo, vsem tistem, ki niso prijazni do tistih, ki tukaj živimo. Boljše življenje, upanje, želje in zahteva mora ostati, da bi to dosegali, bodimo skupaj. Borimo se za to. Srečno. Skozi mesec in o tem, kaj je več povedala dr. Mateja Kožuh Novak, predsednica Zveze društva upokojencev. Zaradi pohote, zaradi nepravičnosti, zaradi nespoštovanja zakonov, katere so sprejele naše in pa evropske inštitucije. Say, really?